To je čas za moj nagovor. Ne? Tobija me vsako leto heca, da na začetku, ko se začne naša filmska sezona, lahko govorim dolgo, ker čakamo še malo na mrak. Potem pa avgusta pa že ni treba kaj veliko govoriti, zato bom si vzela teh 5 minut danes. Lep pozdrav sem, dobrodošli na našem prvi kino v filmskem večeru v letošnji poletni sezoni. Tisti, ki ste naši stalni obiskovalci, veste, da nekako zadnje 2 leti malo kombiniramo 2 prizorišči, se pravi to našo lepo teraso, če je lepo vreme, in pa seveda naš lepi paviljon, če nam vreme ni naklonjeno. In se spomnimo, ne, da smo včasih sedeli julija tudi še zelo oblečeni, skoraj da v bundah, da se je včasih tudi preganjal dež, ampak smo li pa vedno vztrajni, tudi zato seveda, ker imamo 2 krasni prizorišči. Stole bomo še prinesli, nobenih težav ni s tem, lahko sedite tudi še v prvo vrsto. Medtem, ko pa čakamo na malo več teme, to bo povedal naš Tobija, kdaj nekančno bo to mogoče, pa seveda vabljeni tudi, da poskusite oziroma, da ta večer oplemenitite tisti, ki seveda lahko pijete tudi za vinom, imamo pa tudi vodo in seveda naše piškote. Priznana mednarodno uveljavljena blagovna znamka Vrhunski vin, ki jo vodita Janez in Mihela Šekoranja, pridelavo pa se ukvarjajo že od leta 1991, sama tradicija v družini pa je stara že več kot 100 let. V objemu Grečevi bizeljsko-sremiškega vinorodnega okoliša, nekaj 18 km, piše približno iz Brežic, katerimi se lahko razvajate, so želirno vino, šikok v vinskem destilatu, materina dušica v vinskem destilatu, Rekovec, suhe sliver v vinskem vinu. Če si boste pri njih želeli ostati tle, pa je na voljo tudi drsanja ob odličnih filmih. Tudi letos v sodelovanju s kinom Brežice in s podporo občine Brežice vas bomo povabili na 6 večerov, to pravi začenjamo danes. Potem imamo naslednji teden film 10:30 iz Bosne in Hercegovine. 19. julija je rekel Tobija, da je najboljši letošnji film Toma. 26. julija film 2017, se pravi o naših zlatih košarkarjih. Potem 9. avgusta Aline, Moč ljubezni in 16. avgusta Preko meje. Tako da skoraj da vsak teden ste lahko tukaj, ampak seveda ste lahko vsak teden tukaj, ker vmes vas vabimo še na koncerte Društva študentov Brežice, in sicer 7. julija in 14. julija, potem pa še zadnji bo 1. septembra celo letos, kajti avgust je kar zelo pester. 20. in 24. avgusta nastopata enkrat pač najprej Žan Bračun z bendom, drugič Veronika Strnad z bendom, to sta 2 mlada štipendista naših posavskih občin, ki seveda poleti rada nastopata tudi doma. Bi pa rada opozorila, ker seveda imam za čas na eno zelo pomembno dogajanje na prelomu iz julija v avgust. Namreč gostimo 32. simpozij študijske skupine za etnokorologijo, to je svetovni kongres etnokorološki, mogoče najlažje povemo, da gre za trokonjake, ki se ukvarjajo z ljudskimi plesi vsega sveta. In ob tem imamo tudi zelo, več jaz sem ga ocenila, tako mi pa meni verjemite, ne? Odličen ob simpozijski program. Petek odpiramo 29. julija, najprej odpiramo ob 7. gostujočo razstavo o Matu Hoyerju, Amerikancu, ki je bil odličen glasbenik in je tudi zelo močno in uspešno deloval v Združenih državah Amerike. Potem ob 8. slovesno odprtje, ki ga bodo oplemenitili člani in članice Pihalnega orkestra Kapele in gasilskega Pihalnega orkestra Noče pri Dobovi. Združena orkestra v petek, potem v ponedeljek bo na našem grajskem dvorišču plesna delavnica folklorno skupino Tina Rožanski in s organizatorstvom Slovenskega etnološkega društva. Četrtega avgusta v 8:30 pa novost. To si zelo želimo, da bi vas večkrat povabili tudi plesati na naše grajsko dvorišče na različne načine. Tisti, ki ste bili z nami 24. junija, ste to že začutili. 4. avgusta pa imamo družabno plesni večer z Robertom Bezanom in grajskim kvintetom, ki je posebej pač, ki je pač brežiško-grajski. Tako da to zelo lepo prijazno vabim.
petek pa bomo zaključili slovesno simpozij in program nam bo pripravila kulturna skupina kot Oton Župančič Artiče. Tako da, kaj ne rečem, se mi zdi, da vsako poletje to govorim, ampak če je res, lahko ste veliko pri nas, mi bomo zelo veseli vaše družbe, ljudno vabljeni, rečemo nič siljeni, vedno dobrodošli, obvezno prisotni, tudi mogoče za koga, ki je zelo rad prihaja k nam. In pa seveda, kaj ne rečem, danes pa vam želim en lep večer s filmom o Savi, ki ga kar težko čakamo, zanimivo, najbrž trailer je bil zelo lep, bomo videli, kaj se zgodi. Jaz sem namreč tista, ki ne izbiram filmov in tudi tista, ki jih ne gledam prej. To je prepuščeno Tobiji in mojemu sodelavcu Boštjanu Kolarju, tako da Tobija Medved in Boštjan Kolar sta tista, ki vam želita vsako leto pripelje čim boljše, kar sem Tobija in res Tobija najlepša hvala. Večinoma uspe, ne, včasih pa tudi ne, ampak tako to je, tako to je. Stražari varujejo moje poplavne gozdove. Nešteti glasniki vzdolž mene nosijo zgodbe. Ko sem bil jaz mulc, so nam govorili, da je to reka, ki je naš ponos, ki povezuje narode, ki povezuje različne pokrajine, ljudi. In to je bilo stoletja tako, zdaj smo pa zadnjih 30 let na to pozabili, a kva? Oči so tvoje, sonce mok sjane. Hotel sem na svoji koži izkusiti Savo, ker nekaj je gledati slike pa brati, pa kad ti nekdo razlaga, nekaj pa to doživeti. Koliko se reka spreminja, se tudi vrste ptic spreminjajo. 28 lokacij, tako da bomo biodiverziteto rib ugotavljali. So bila ladi, oni so bili kvečugari, so jim rekli. Sklešam za lust stisen. I've seen more of Sava now than a lot of Slovenians. Zmer manj ljudem je življenjsko pomembna tekoča reka, zato jih pa uničujemo, a ne? Eno za drugo. To je malo navarno bilo zdaj, ko se šli malo naprej noter. Why is there not a siren? Ko bojo hidrocentralo Mokrice naredili dol, Sava bo tukaj do Lipe. Ja, ampak jaz pa mislim, da jo nave naredili.